Zahvaljujem se magistrici Ploštajnerjevi za lep, topel sprejem in določene usmeritve, ki sem jih bil deležen v zadnjih dneh. Kot veste, me je povabilo k kandidaturi presenetilo, vendar sem po temeljitem premisleku pristal. Še posebej sem pripravljen na izzive, zavihati rokave in pričakovati dobre rezultate zato, ker vem, da me pričakuje dobra in utečena služba, dobri in utečeni sodelavci na službi vlade za lokalno samoupravno regionalno politiko. Zraven tega sem izredno vesel, da je magistrica Ploštajnerjeva pristala, da mi bo, seveda, koliko jih bojo zdravstvene razmere to dopuščale, pomagala pri vprašanju kohezijske politike, ki je ena od prioritet mojega bodočega dela. Seveda bomo pa nadaljevali tudi na področju lokalne, prve stopnje lokalne samouprave pri povezovanju z lokalnimi skupnostmi, z dobrim dialogom, sodelovanjem z župane. Tule moram povedati še, da bo strateški svet za decentralizacijo in regionalizacijo pri predsedniku vlade sklican kratkem, kjer bomo še enkrat pregledali strokovne podlage in pripravili material za kasnejšo strokovno politično razpravo, kjer se pri tej zadevi seveda potrebuje širok strokovno politični konsens. Čaka nas veliko dela, novi izzivi, tako in seveda dobro utečena služba sodelavci, tako da je dobro, da takoj začnemo z delom. To so prve naloge. Pokrajine, že v naslednjem tednu bomo skoordinirali sestanek strateškega sveta pri predsedniku vlade, kjer smo rekli, da je to kritično, nujno potrebno, je potrebno hitro predstaviti te podlage, predebatirati in bolj